Olimpijske igre. Ne vem, na kaj najprej pomislite vi, ko slišite te besede, ampak sama sem ta dogodek vedno povezala z nečim nedosegljivim, rezerviranim za izbrance. In če bi mi kdo pred 4 leti rekel, da bom tudi sama enkrat del tega spektakla, bi se najbolj začela smejati. No, pa se je vseeno zgodilo. Pred malo več kot letom dni sem kot članica slovenske ženske reprezentance v odbojki sede doživela 3 tedne, ki jih ne bom res nikoli pozabila. Bila sem med izbranci. Del paraolimpijskih iger v Londonu 2012. Olimpijska vas, v njej športniki iz celega sveta, dvorane, polne glasnih navijačev, tekme nabite z energijo in željo po zmagi, ter ljudje, ki si hočejo slikati s tabo in imeti tvoj avtogram, sliši se preprosto predobro. Mislim, da ni veliko deklet, ki se bi lahko pohvalile z nastopom na olimpijskih igrah pri 18 letih in da lahko rečem za sebe, še ker nisem čisto delala. Najbolj vam šport sedeča odbojka ni ravno poznan. Sedanje med športno aktivnostjo se sliši fajn. Sediš, odbijaš žogo in hkrati porabiš kalorije. Sanja vsake dekleta. No, če sem bila tudi sama sprva takšnega mišljanja, sem potem, ko sem se po prvih treningih domov vračala žuli po celi zadnjici in dlaneh, ugotovila, da vseeno ne bo tako preprost. Šport je v bistvu zelo podoben navadni, tej obstoječi odbojki. Ključna razlika je v tem, da je to šport za invalide in da moraš biti dejansko ves čas zadnjico na tleh, ker se dvig točkuje s točko za nasprotno ekipo. Poleg tega je igrišče dosti manjše, mreža nižja, sama igra pa precej hitrejša. Verjamem, da vam vsi ti podatki ne povejo prav dosti, zato predlagam, da si pogledamo kratek posnetek in sicer izsek tekme na olimpijskih igrah med Slovenijo in Brazilijo. Že od nekdaj sem navdušena športnica in z odbojko se ukvarjam že približno 10 let. Zadnje pa me je navdušila starejša sestra Ana, ki je praktično že od nekdaj moj največji vzor in sem jo skušala posnemati pri praktično vsem. Sprva sem igrala navadno, se pravi sledečo odbojko in sicer najprej v šoli, kasneje sem se pridružila še lokalnemu klubu. No, moja profesionalna športna pot, če se temu sploh tako reče, pa se je začela na res nenavaden način in to približno 4 leti. Avgusta leta 2009, torej približno nekaj dni preden sem začela obiskovati gimnazijo, sem prejela telefonski klic. Nepoznana številka. Sprva sem oklevala, a naj se javim, a naj se sploh ne javim. No, k sreči sem se, ker je ta klic dejansko spremenil moje življenje. Klicala me je kapetanka slovenske ženske reprezentance v odbojki sede in me povabila, da se jim čez par tednov pridružim, z njimi odpotujem na Poljsko in nastopim na evropskem prvenstvu. Lahko si predstavljate, da sem ostala brez besed. Za šport sicer prej sem že slišala, ampak sem bila takrat zanj še res premajhna in premlada, ampak se mi je vseeno zdelo res neverjetno, da bi kar odpotovala na Poljsko in zastopala Slovenijo na evropskem prvenstvu. Seveda se ponudbi nisem mogla opreti, zato sem šla na par treningov, nato pa odpotovala na Poljsko in s tem postala članica reprezentance. Do takrat sem videla že polovico sveta, skoraj vse države Evrope, Ameriko in Egipt, spoznala res mnogo novih ljudi in dobila prijatelje iz celega sveta. In to z odbojko, ki je praktično že od nekdaj moj najljubši šport. Pa naj še kdo reče, da nisem kljub vsemu realno in srečna zvezda. Biti drugačen od večine ljudi, ki te obdajajo, ni vedno najlažje. Ko takole stojim pred vami, se najbolj sprašujete, zakaj paraolimpijski šport, če izgledam popolnoma zdrava. Rodila sem se brez leve roke, od komolca naprej, ampak že praktično od nekdaj nosim ročne proteze. Biti drugačen od večine ljudi, ki te obdajajo, ni vedno najlažje. In priznam, da sem tudi sama imela večkrat tako krizo.
Zanimivo je, da sem največja negativnost na račun moje invalidnosti dejansko doživela pri odbojki. In sicer ob menjavi klubskega trenerja sem prvič naletela na odzive v smislu ukvarjati se s kakšnim drugim športom. Odbojka ni za tebe. In od takrat naprej so treningi postali res muka, ker se mi je dejansko prvič zgodilo, da so mi dali ljudje jasno vedeti, da nisem enaka in pa enakovredna drugim. Čeprav po kvaliteti igre še zdaleč nisem zaostajala za ostalimi članicami ekipe. No, ampak se nisem predala, kako bi se temu rekli. V glavnem odločila sem se, da bom temu trenerju dala jasno vedeti, da zmorem vse enako kot druge. Vseeno pa me je ta izkušnja nekako zaznamovala, ampak mogoče tudi utrdila, kar niti ni tako slabo, ker od takrat lažje sprejemam kritike in pa negativnost nekaterih posameznikov. Že od nekdaj nosim ročne proteze, in sicer od približno 6. meseca starosti. Sprva so mi omogočale lažji razvoj, lahko sem se recimo začela plaziti, da bi pri tem trpela hrbtenica. No, kasneje sem pa dobila tudi bolj specializirane, tako imenovane mijoelektrične proteze, ki so mi omogočale različne osnovne funkcije prijemanja stvari. In poleg teh priročnih funkcij pa so proteze prinesle tudi številne zabavne zgodbe, ki me vedno znova spravijo v smeh. Recimo, že kot majhna deklica sem se naučila voziti s kolesom in s temi električnimi protezami na baterije to dejansko ni bil noben problem. Ampak dejstvo je, da se vsaka baterija enkrat sprazni in tako se mi je naredilo, da sem na daljši vožnji s kolesom enkrat dejansko ostala priklenjena na kolo, ker se mi je baterija spraznala in je moja proteza postala nekako eno s kolesom. In tako nisem imela druge možnosti, kot da sem pač snela protezo, jo pustila na kolesu, sama pa šla po novo, polno baterijo. In mislim, da si lahko predstavljate začudene poglede ljudi, ki so videli takle kolo. No, privlačno je bilo tudi, recimo, ko sem mogla hoditi na sprehode s starši njihovimi prijatelji in so me ti hoteli držati za roko, da ne bi skakala se posod, kjer bi treba. No in spomnim se, da me enkrat mamina kolegica držala za roko in sem mogla jaz tam poslušati dolgočasne pogovore odraslih. In se mi res ni več dal in sem preprosto snela protezo in jo pustila v roki, sama pa šla naprej in se igrala s prijatelji. No, bilo pa je dosti precej bolečih izkušenj. Recimo enkrat, ko sem se vozila s kolesom, sem se odločila, da bom pač bremzala z levo roko. In sem bila tako pripričana v svoje sposobnosti, da sem celo vzela neko hrano v desno roko in jo začela jesti. Zdaj pa, dokler je bil teren ravni še šlo, ko se je pa začel vse skupaj malo spuščati, se je pa izkazalo, da je moja proteza veliko premočna za te moje bremze in po tistem padcu bremzam sem še desno roko. Ovire, pa naj se zdijo včasih še tako nepremostljive, niso vedno ovire v pravem pomenu besede. Biti brez roke gotovo je ovira in verjamem, da si večina izmed vas sploh ne zna predstavljati takšnega življenja. A v mojem primeru se je ta ovira dejansko izkazala za neke vrste prednost. Pri tem gre največja zahvala mojim staršem in prijateljem, ki so mi vedno stali ob strani in mi nikoli niso dali vedeti, da bi bila na kakršenkoli način drugačna od drugih. Moja invalidnost mi je torej omogočila življenje, v katerem bo marsikdo vedno le sanjal, pri meni pa je vse skupaj postala resničnost in to praktično čez noč.